Gospod Žnidaršič, ste prebrali koalicijsko pogodbo oziroma vse začeli brati, vaše pripombe osebne me zanimajo. Moram povedati, da jo imam na mizi, da sem prišel pred sejo kolegija in nisem še pogledal, kaj noter piše. Poglejte, vaš predsednik, gospod Erjavec, je zelo kritičen v zadnjih dneh, tudi neka nesoglasja so se pojavila tukaj z Borutom Pahorjem, potem telefonski pogovori. Kako vi gledate, on še vedno ustraja, da misli, da bi moral dobiti ministrstvo za obrambo. Kako v stranki gledate na te njegove zahteve? Moram povedati, da stranka na to temo ni imela nobenega sestanka še, da stranka nima stališč v zvezi s tem zgrajenih. Mi smo kot poslanska skupina že povedali, da tej funkciji ne nasprotujemo, če se bo dalo to izpogajati. Moram pa povedati, da bo poslanska skupina pač sledila odločitvam stranke in pa seveda, da bomo o koalicijski pogodbi svoja stališča in pripombe pripravili šele v ponedeljek, zaradi tega, ker je naš predsednik sedaj dva dni odsoten na službeni. Kako vi osebno gledate na te njegova stališča, na te spor z Pahorjem in tako naprej? Jaz ne vem, da bi šlo za kakšen spor in ne morem tega soditi. Ni me bilo zdraven pri pogovorih in tukaj nimam nekega osebnega pogleda. Kdaj boste predlagali kandidata za podpredsednika državnega zbora? Drži, da bi lahko predlagali Franceta Cukjatija? Mi bomo kandidate za funkcije določili na seji poslanske skupine, ki bo do konca tedna in takrat bomo tudi opravili razpravo o tem, kdo naj bi prevzel kakršnokoli funkcijo v državnem zboru in tudi v okviru poslanske skupine. Lahko poveste kaj več, govori se menda med člani SDS-a, da bi lahko bil Franceta Cukjatija kandidat za podpredsednika, se vam zdi primeren? No, zagotovo je kot kandidat, kot dosedanji predsednik državnega zbora, več kot primeren za opravljanje podpredsedniške funkcije. Seveda pa pustimo to poslancem novega sklica, da bodo o tem tudi odločili in sprejeli odločitev. Je v igri tudi Zvonko Černač? V igri je 28 poslancev za vse funkcije v državnem zboru. Poslanska skupina se bo na seji odločila, koga bo predlagala za posamične funkcije. Sedežni red, kako ste se dogovorili? No, mi smo zavzeli kompletni prostor na desni polovici, tako asimetrično socialnim demokratom. Mislim, da je odločitev primerna. Ostale poslanske skupine pa so se razporedile v tem srednjem delu v glavne dvorane. Lahko socialni demokrati torej vaše pripombe na koalicijsko pogodbo, če smo vas prej prav razumeli, že pred nedeljo pričakujejo? Ja, mi bi želeli biti učinkoviti. Sami smo pri svojem delu hitri, učinkoviti in naša skupina že pregleduje pogodbo, zato smo zaprosili tudi za kontaktne osebe pri SD, ker včasih po telefonu neposredno gre kakšna stvar lahko ljudi hitreje, kot samo z izmenjavo pisem. Lahko poveste kaj, kakšno konkretno pripombo, ki jo danes na osnutek koalicijske pogodbe že poznate? O konkretnih področjih bi še težko, zato ker to delo še teče. Pričakujemo pa nekaj več konkretnosti v sami pogodbi, konkretne ukrepe. Na katerih področjih? Na splošno. Želimo si, da bi bila pogodba kompromis seveda splošnih načel, usmeritev, pa tudi konkretnih ukrepov na vsakem posameznem področju. No pa neko splošno oceno verjetno že lahko date te pogodbe od včeraj do danes? Včeraj zvečer smo jo dobili, to je resna zadeva in danes jutraj je skupina začela na delu z njo. Mislim, da je mečkano prezgodaj za konkretne pripombe. Gospod Golobič, 99 vaših prioritet, kako se nekaj naštejte, kaj so tiste ključe, na katerih boste ustrajali, da so v koalicijski pogodbi? Mi smo šli po vseh področjih, šefi naših programcih v odboru, svojimi skupinami so to pripravili. Težko bi, rekel, nekateri izluščil, ker ne gre za neko hierarhijo med njimi. Vse so pomembne, morda nekateri, ki so tudi na robu. Še vedno mislimo, da je prav razmisliti o ustanovitvi, na primer, finančne policije, pa o tem, da se poseže v absurdno visoke sejnine in nagrade, pa o tem, da se tudi nagrajevanje sicer menedžmenta, tako ko gre za plače, nagrade in ko gre za odpravnine, ne sledi več logiki enoletnih bilanc, ampak da se gleda v večji meri na neko dolgoročnico, uspešnost podjetij. To se nanaša samo na državna podjetja, ampak generalno. Potem je tu še vprašanje nove energetske politike, trajnostnega razvoja, vrsta je teh stvari na vseh področjih, težko bi katerokoli izluščil. Ampak verjamem, da je kar nekaj teh točk zajetih v tem osnutku, to sem tudi dobil, ki smo ga
Sam ugotovil, ko sem včeraj preletel dokument, ki je prišel strani SD, tako da ne vidim težav, da ne bi vsem odkrito spregovorili in v veliki večini ljudi dosegli dogovor. Kje boste sedeli v parlament? Ne vi osebno, stranka, mislim, sedežni red. V tem je bil danes dosežen dogovor na sredini, kamor stranka zares sodi.